Blagoslov je priložnost za druženje motoristov in izmenjavo lepih želja, saj ta dogodek predstavlja neuradno odprtje nove motoristične sezone. Za srečno vožnjo pridemo po tole nalepkico, ne? Pa na ene čevape, pa tradicija, ne? Kaj ne drugo rečem. Običajno vedno, ja. Zdaj, če je lep vremeno povedan, pol greva še kam drugam, tako malo do Pule ali pa tako en krog narediva, drugač pa do Mirne peči pa nazaj domov. Ne sam leto, zmeraj. Veliko sreče, pametno vožnjo, pa čim manj nesreč. Tradicionalen obisk je že, spodob se, da priješ nekam na žegen, da malo priješ samo. Vidiš začetek sezone, da začneš lepo, kaj je treba lepo počas po pameti. Motoriste in njihove jeklene koničke je blagoslovil domači župnik Janez Rihtaršič. Eden od pobudnikov prvega srečanja motoristov pred skoraj 20 leti je bil tedanji župnik Janez Šimenc, tudi sam motorist, ki ga pogled na številne motoriste v Mirni peči vedno razveseli. Časovna formula izjemno posrečena. Ne? Veliknočni ponedeljek nismo mogli bolj zadetno, da tako rečem. Ne? Ljudje morajo po veliki noči malo iti jajca in šunko pretresta. Ne? Pred Mirnopeško cerkvijo so uredili tudi trg. V Mirni peči se trudimo, da bi tudi nekaj uredili, tudi za samo srečanje oziroma blagoslov motoristov. Vsako leto nekaj dodamo. Leto smo uredili tukaj, jer uredili okrog cerkve skupaj z župnijo. Lansko leto smo priključno cesto in tako nekaj dodajemo s tem namenom, da bo tudi ta preditev lažje in bolje kvalitetno potekala. Blagoslov vsa leta prirejejo v motoklubu Trebnjem. Lansko leto je bilo sicer, kar zadeva nesreč s smrtnim izidom voznikov enoslednih vozil, nekoliko bolj spodbudno. Udeležba motoristov lansko leto je bila precejšna. Nesreč pravzaprav približno enako statistično kot leta poprej, a letos se nadejamo, da vseeno bo nesreč motoristov z smrtnim izidom vsaj pol manj kot lansko leto. Kot vedno so motoristični blagoslov popestrila mirnopeška društva, ki so se poklonila velikima rojakoma Lojzetu Slaku in Tonetu Pavčku.